ne bodo rekli, da nekaj govorim, drugo pa delam. Da ne bodo rekli, da silom ne te poslušajo, jaz te pa ne poslušam. Ker če te ne poslušam, sem raven tak kot Dinjevljani. Jaz s svojim delom preživljam sebe, svojo ženo, 6 otrok, tako da če se bom komu zdaj vreden plačila, ga prosim, da mi to praktično dokaže. Koliko podpisov je treba zbrati, da bodo obljube spet stopile v veljavo? Trda je ta beseda. Če bom komu všeč, prosim, če pa komu ne bom všeč, naj pa pomisli na moje otroke. Dragi moj, zmeraj manj nas je takih, ki sploh verjamemo, da si. A me nisi mogel pokončati, ne vem, švela. Dovoliš, da povem zgodbo? Da bodo ljudje vedeli, zakaj gre? Vračajo, trgajo, barvajo, žagajo in prinesejo domov samo še tisto, kar jim paše. Namesto, da bi jih ti vtisnil ljudem v srce, enkrat za zmeraj, pa ne bi bilo problema. Mogoče izgledam simpatičen, ker sem tako v krogu, pa dobrodušen, pa ker so moje predstave bolj ali manj smešne, ne? Oziroma hecne, rad stvari povem skozi humor, ampak drugače sem pa zelo, jaz pravim, tečen človek, ne. Mene ne moti ljudje, ki razmišljajo drugače kot jaz. Sploh ne. To, da smo si ljudje različnih mnenj, različnih verskih nazorov, svetovnih pogledov, to je logično, razumljivo, pravilno na nek način, ne. Motijo me ljudje, ki so vmes, ki ne vejo, ki ne razmišljajo, ki bi, ne vem, to me razjezi in to je tudi na nek način vir mojih predstav, ne. Znam biti ostra, zame ni vmesnih prostorov, jaz sem za ali pa proti, ne. Teater je moja služba. Teater je moja ljubezen, čeprav zmeraj bolj čutim, da je to nekdanja ljubezen. Da bo to slej ko prej prišlo do ene ločitve. Tako se mi zdi zmeraj manj. Mi je tale kurenk všeč. In ko rečem kurenk, mislim tudi na kure in na peteline, ki so v tem kurenku. Tako da ja, to je teater. Teater je teater. Gremo po biriče! Naj pripeljejo mučilne naprave! Celo hišo bom dal izprašati! Glej, ko pravim, da se poslavljam v teatru, ne pomeni, da jaz v teatru ne uživam, ko sem na odru. Mi je čisto prijetno, ne, oder je en magičen prostor. Tisto, kar mi je mogoče izziv tukaj, je to, da kljub temu, da je to komična vloga, kljub temu, da je to komedija, da igram nekoga, ki je nesimpatičen, ki je grd, ne. Klasična patriarhalna familija, kjer je oče tisti, ki gre v lov, pa prinese domov nekaj za na mizo, pa kaj za v trebuh, mama pa skrbi za ognjišče, ne. Tako je, jaz mislim, da je to kar prav, ne. Da nežnost pa ljubezen pa toplino dobijo pri mami, ljubezen pa trdo roko pa pri očetu, tako nekako mora to biti, se mi zdi. Če pomislim, koliko je družin, koliko je ljudi, ki ne more imeti otrok, pa si jih želi, ali pa zelo težko imajo otroke, ali pa so otroci stalno bolni, ali pa si enega otroka komaj lahko privoščijo, ne. Midva jih imava 6, vseh 6 sva želela, pričakovala, načrtovala in jaz se dostikrat sprašujem, zakaj nam je tako lepo, ne. In če sprašuješ, če je imeti ta blagoslov, zakaj smo nekaj posebnega, si odgovorim samo zato, ker moramo biti zdravi. Moramo biti zdravi zato, da imam jaz čas in energijo za svoje stvari, za te predstave, ki jih čutim kot svoje osebno poslanstvo.
krat drugi vprašajo, kako sem lahko sama doma. Meni v bistvu ni težko. Težje je njemu iti od doma, pa biti sam nekje. Tako da njemu veliko težje, kot pa nam, pa meni. Lepo. Še Jožefa nariš, da nav sam z mamico. A ne? Lahko tukaj ga lahko narišeš, še prostor je. A ne? A je šel po vodo? Ko pa šel tretji otrok, sem ugotovil, da to ni fair do moje familije, da jaz pač ne morem manjkati od doma in potem še, da mi ta manko še odžira sredstva, ki bi morali jih nameniti njim, ne. Ampak ker enostavno ne moreš zaračunati honorarja neki župniji, ker to niso neke ustanove tako financirane, oziroma tudi se mi ne zdi fair, da bi ljudem zaračunoval neko vstopnino, pač postavim košarico za prostovoljne prispevke in ljudje so radodarni, kot so radodarni. Nek bolj, nek manj, ne. Ne, res, to sem prav vesela, ko sem videla, da pridete, a vsega, da vas bom res vesela pozdravila. Sem pa ravno včeraj to nekaj igral dol na Primorskem, pa se niso kaj dosti smejali. Povem, kaj bo danes? No, bomo videli. Če me bo kdo klical. Čakamo prihod gospoda Gregorja Čušina, ki ga vam ni treba podrobno predstavljati. Večkrat kakšen fajn članek napiše, sedaj nam bo pa predstavil starozaveznega očaka Jona. Moje predstave so na nek način nazanka, ne. So predstave, pa niso predstave. Igram, pa ne igram. Igram na nek način samega sebe, ne. Ker je na nek način igra, se pravi, nisem to čist jaz, popolnoma privaten, ni pa to igra, ker igram samega sebe. Govorim besede, ki sem si jih napisal in ki jih hočem povedati, jih pa na nek način interpretiram. Zbudil me je sred noči, prav melodramatično, teatralno. Vstani, Jona, pojdi v Ninive, veliko mesto, in kliči proti njemu, kajti njihova hudobija se je vzdignila do mojega obličja. In jaz, ves zaspan, sred noči, o polnoči v gatah, mislim dobesedno, o polnoči v gatah. Kakšne Ninive, dej? Jaz sem s Koroške Bele, z Jesenic. In v teatru pogrešam to, da bi lahko tako zares in tako v polnosti stal na odru in tako verjel v to, kar govorim in počnem, kot to verjamem v svojih predstavah, ne. V Jesenicama nema Niniva. Nema Niniva sploh, daj, pusti me spat. Ninive so vse povsod. Ninive so ljudje, ki me ne vidijo, ki me ne poznajo. Ninive so ljudje, ki me nočejo videti, ki me nočejo poznati. Ninive so ljudje, ki me poznajo, pa me ne marajo. Ninive so ljudje, ki se mi posmehujejo, ki se borijo proti meni. Naključni mimoidoči, znanci, sosedje, sošolci, sorodniki. Povej jim, da imajo še dober mesec časa, pol pa. Kaj pol? Kaj bo pol? Kaj, potres? Atomska? Cunami? Poplave? Mislim, kaj? Mislim, rad hodim po robu, ne, se pravi, rad sem skrajen, ne. Jaz sem na nek način skrajnejši. Skrajnejši je slepa beseda. Jezus je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje. Ampak po tej poti je treba iti do konca, če ne ostaneš na pol poti. In resnico je treba sprejeti, če ne je to pol resnica in pol resnica je laž. In zdaj, če pristaješ na laž, če iščeš bližnjice, to je tudi življenje, ni več življenje, ampak je to koma. Prepuščam te tvoji vesti. Ti mogoče rad naredil joba iz mene, a? Ti mene mogoče malo jobaš, a? Ne ti mene jobat! Poberi se! Prav, pa gremo ti tvoje Ninive, ne zaradi tebe, zaradi otrok. Se mi zdi, da je teater, oziroma lahko rečeva sodobna umetnost na nek način ratala preplehka ni dobra beseda, ampak zame je umetnost prevodnik, ne. Umetnost je prevodnik med zemljo in nebom, pa karkoli ti že nebo pomeni, ne. V tem času se pa zdi, da se je pa umetnost zapremzala in je umetnost ratala cilj, ne prevodnik, in da se je omejila, da je končni cilj sama sebi namen. In zdaj, če ti nek potok zajeziš, ne, veš, kaj se začne nabirati. In za moj občutek si začel to nabirati. Saj zame. Ne govorim, da mogoče je problem samo v meni, ne. Da ni problem v umetnosti kot taki, ampak da sem jaz problem. Jaz, če bi bil škof,
Kot prvo bi prodal vse avtomobile. Vse Peugeote, Passate, Audije. Mislim, kaj je škof rab tak avto? Da prevaža Caritas pakete naokrog. Da se ima njegov tajnik s čim igrati. Zakaj kdorkoli rab avto? Enkrat sem bil na eni župni in je gospa v predstavu prišla k meni in rekla: "A pa je gospod župnik vedel, kaj boste vi povedali?" Sem rekel: "Ne vem, če vedel, zakaj vam ni bilo všeč." Rekla: "Ne, meni je bilo silno všeč, toliko sem se zabavala. Samo ne vem, a je bilo prav." Ne, ona ni vedela, je prav, da se smeje, ne je bilo smešno, ni pa vedela, če je prav, da ji je smešno. Ne? Nisi zaupala in v tem nezaupanju bi seveda pogledala gospoda župnika, ker gospod župnik ve, kaj je prav, kaj ne. Ne? On ima rad cerkev. In če en kritizira, kaj ima rad, je stvar čisto normalna. To je čisto v redu. Nič, noben. Jaz to jemljem kot napad. Malo pa si spraša vest, seveda. Jaz pravim, sej namen ni teh mojih predstav, da bi se ljudje z mano strinjali. Tako kot namen umetnosti ni, da bi se ljudje z njo strinjali. Namen umetnosti je, da ljudi spravlja k razmišljanju. Ne? Vsak je nekaj dobil. Malo kloputo, malo spodbudo, malo kloputo, malo nekaj injekcijo tudi, ne? Jaz pa mislim, da je malo kipsko glede brezmadežnega spočetja Marije. Marija si je sama predstavila do 1858, da je brezmadežno spočetje. Ona sama. To je pa res malo. To je v sklopu, ki je govoril veliko stvari, ne, in je lahko tudi drugače razumeš, ne, ker je, recimo, najbolj, da bi on sam povedal. Ne. Je bil enkrat po njej predstavi en gospod, ki je vpil za mano, da ne bom nebes videl, ker sem tako bogokleten. So ljudje, ki so že šli z mojih predstav, ne, sred predstave, demonstrativno. Ne gre rode! Glej, tako ga bodo ljudje zagledali, bodo sami od sebe začeli piti: "Konc sveta, konc sveta!" Minili so časi, ko so imeli gospod zmeraj prav, vsaj v moji glavi. In sem zahteven do teh ljudi. Zahteven zato, ker je v pogovoru moj otrok rekel, da je, ko smo se pogovarjali, kdo je najpomembnejši človek na svetu, je Krištof rekel, da je to župnik. Ne ati, ne mama, župnik. Zakaj? Ker govori o Bogu. Dobro, to je bilo nekaj, kar sem mogel sprejeti z enim grenkim priokusom, ne? Ampak, če je gospod župnik bolj pomemben od očeta, potem jaz kot oče zahtevam, da se gospod župnik obnaša lepše in boljše kot oče. Čisto prav povedal. Mislim, jaz se najdem. Tako je. Kva? Tako je. Aleluja. Meni se zdi, da je prav, da to dela, zato ker je dobil en dar in ga zelo izkorišča, zelo dobro, ne. Če bi izbiral, bi samo to delal. Če bi lahko, bi samo to delal, ker mi je to neprimerno več pomen kot sama služba. Moja služba, biti igralec, je moj poklic. Da pa jaz svoj igralski talent koristim za, recimo temu, evangelizacijo, ne, je pa moje poslanstvo. In poslanstvo je zame več kot poklic, ne, in to bi počel še in še. Če te knjige ne vzamem zares, sodobno, ta trenutek, pol to še pravice niso več. Čakaj! Da mi nisi česa obnesel. Če so preganjali mene, bodo preganjali tudi tebe. Služabnik ni večji kot njegov gospodar. Ampak sta se užela krepko oba. Ker noben mu nič več ne verjame. In ti se še sprašuješ, zakaj raven tebe hočem poslati v Ninive. Kje bom pa dobil večjega norca? Tvoja skrinjica. Teater je sicer tudi nekaj neizmuzljiva zadeva, ne. Vloga je, predstava je, čim je aplavz, čim je zavesa, je konc teatra. In to je nekaj, kar se ne ponovi več, to je res, ampak vloge bodo še prišle, na vsake toliko se iste vloge ponovijo. Otroci pa ne bodo nikoli več toliko stari, kot so zdaj. Tako da sem se odločil, da bom ta čas zdaj, ko mislim, da me rabijo, tudi če mislijo, da me ne, jaz vem, da me potrebujejo, in da sem se odločil, da bom pač ta čas posvetil njim. Da bom z njimi tudi na račun moje službe, moje kariere, ker ambicije so me minile. Otroci me pa še niso minili zaenkrat. Mi
Zadrti katoliški starši pa krščujemo svoje otroke še v plenicah. Jih duhovno pohabimo, jih silimo v praznoverje, jim zaplombiramo možgane. Zato se bom danes tukaj pred vami opravičil svojim otrokom za vse nasilje, ki jim ga povzročam. Oprosti, Kristina, ker sem te brez tvojega dovoljenja prislonil na materine prsi, da bi bila dojena. Vem, da bi ti bolj pasala Coca-Cola. Oprosti, Matija, ker te kljub tvojemu jasno izraženemu negodovanju vsak dan pošiljam v šolo in ti s tem kratim tvojo željo in pravico po neznanju in neumnosti. Oprosti, Krištof, ker sem te učil hoditi. Mogoče si pa želel vse življenje plazati po vseh štirih. Oprosti, Filip, ker te pitam zdravili. Te zbujam sred noči in ti skozi jok in solze porinem žlico siropa v usta. Mogoče pa hočeš biti bolan. Oprosti, Lucija, ker sem ti razložil koncept stranišča. Mogoče imaš pa prav. In svoje lahko narediš, kjer češ, kadar češ in kamar češ. In oprosti, Peter, ker sem te kljub vsemu dal krstiti. In te bom učil, da Bog je. In da je Bog ljubezen. In radost. In upanje. In smisel. In če je to plomba, Peter, če je to plomba, upam, da ti ne bo nikoli odpadla. Se včasih zbojim, ko gledam sreče kakšno družino ali pa tudi kakšni kolegi imajo strašne težave doma, zdravstvene, tudi psihične, kakorkoli obrnemo, ne. Mi smo pa res blagoslovljeni, ne. Si odgovorim, da je to samo zato, ker rabimo biti mirni, blagoslovljeni, zato da lahko počneva, kar počneva, ne. In da je to najino poslanstvo, biti taka družina, kot smo, ne. Velika in zdrava.